Lepo pozdravljeni, tokrat z direktorico Zavoda za turizem Maribor, Doris Urbančič-Vindiš. Lepo zdrav, Doris. Pozdravljena. Malo se bova pomenili o Mariboru, o Mariborčanih, Mariborčankah, tudi turistih na vse zadnje. Saj ste direktorica Zavoda za turizem. Kaj bi recimo lahko rekli o turistih, ki pridajo v Maribor? Kaj je tisto prvo, kaj si pogledajo? Kaj je tisto, kar jih pritegne v Maribor? Ja, največje povpraševanje oziroma želja, kaj si želijo obiskati, je zagotovo pač, da vidijo najstarejšo trto, ki je upisana v Guinnessovo knjigo. Kar po njej pa so že v bistvu te prostočasovne aktivnosti vezane na Pohorje in si nekako želijo iz mesta priti tudi v naravo, v tisti svoj mir. Drugače pa te osnovne turistične znamenitosti mesta vedno raziščejo, osnovne informacije tudi dobijo v turistično-informacijskem centru in pa tudi na recepcijah različnih hotelov. In seveda je potem odvisno tudi od teh, katere ljudi srečajo, s kom spregovorijo. Zelo radi se tudi ustavljajo, spregovorijo z prebivalci mesta, lokalci. Znani smo potem, ker smo majhni, da govorimo več jezikov. Pa da smo gostoljubni. Točno, to pa prva Štajerci, ker nekako se ta beseda Štajerec, Štajerska, Štajersko se mi zdi prijela vse posod, tudi po Evropi. Ja, ampak Štajerska je vseeno širša, ne? Tudi Avstrijci imajo zaščiteno Styrian, tako da nekako, ko razmišljamo o tem, kaj bi še naredili, kako bi zaščitili, kaj je v bistvu ta celostna grafična podoba mesta, Maribor in nas, Štajercev, moramo začeti nekako pri Mariboru, potem recimo pri Pohorju, Slovenskih goricah, zgodbe outdoora, kulinarike, kulture in šele potem Štajerske in tega povezovanja ne samo slovenske, ampak tudi z avstrijsko. Ampak to je pa še kar neke poti potrebne, da pridemo do tega povezovanja z Avstrijci. Pomeni, moramo priti na višji nivo ponudbe, da bodo tudi Avstrijci želeli sodelovati z nami na višjem nivoju, kot sodelujejo doslej. Zdaj se mi zdi, da je Maribor tako prav posebno mesto, če lahko uporabim izraz, konglomerat različnih stvari. Imamo Pohorje, imamo mesto, imamo tudi neko visoko umetnost, alternativo. Kako recimo to odmeva po svetu ali pa v turizmu? Kako bi lahko to izkoristili, če še ni izkoriščeno, če je izkoriščeno? Ja. Zdaj na svetu bom čisto tako rekla, da nasplošno ne vedo niti še vedno, kje je Slovenija. Tako da težko rečem, da zdaj vidijo pa ločijo Maribor. Ko predstavljamo svetovnim metropolam oziroma predstavnikom, ki so čezoceansko, moramo pričeti pri Evropi. Potem začnemo, kje se nahaja Slovenija, kdo so naše sosednje države. Pridemo na glavno mesto in potem pridemo komaj na mesto Maribor in seveda na štajersko področje. Tako da recimo od 10-minutne predstavitve stane ravno mogoče 30 sekund do minute, da predstaviš mesto Maribor, ker je pač ta pot ozaveščanja toliko dolga. Če govorimo o Evropi, so že se časi zelo spremenili. Slovenija je s tem sloganom I feel Slovenija naredila v 10 letih kar veliko in smo prepoznavni. Nas več ne menjujejo Slovenija, Slovakija. Tako da v Evropi se vidi ta prestop zelo je opazen. Zagotovo pa je potencial mesta Maribor. Tudi to opažamo, da glede na to, da smo že zadnjih 10-15 let prisotni na večini vseh sejmov po Evropi, da nas ljudje poznajo, da vedo, kje se nahajamo in da imajo zelo dobre izkušnje in da tudi tisti, ki se mogoče ostavijo kot tranzitni gosti, samo za trenutek dobijo ta vtis, da še morajo priti nazaj. In to je tudi cilj. Da nekdo, ki je bil prvo tranzitni gost in si je vzel samo urco, 2, 3, 4 časa, da je raziskal nek delček mesta Maribor, da ugotovi, da je tukaj veliko več in da se vrne in ostane vikend, 3 noči. In to je pa potem tudi cilj Zavoda za turizem in seveda vseh nas tukaj na turističnem področju, da se povprečna doba bivanja podaljša. Maribor torej je specifično mesto, je posebno mesto. V čem se razlikuje recimo od drugih mest, tudi od naše metropole, pa ne vem, primorskih mest mogoče? Ja, v bistvu ta združenost, raznolikost, lega, kot ste že omenili, leži ob reki Dravi, torej nekako levi, desni breg loči samo mesto. Vinski griči, ki segajo vse do centra oziroma do mestnega parka in pa na drugi strani seveda čudovito Pohorje in tudi številni mostovi in ravno to je v bistvu ta celovita zgodba raznolikosti in danosti, povezano tako na kulinariko kot na možnosti outdoora športnih aktivnosti, kot seveda na kulturo, ki je seveda vezana na preteklost in na seveda številne kulturne znamenitosti, ki jih samo mesto ponuja.
Skladno s tem pa seveda lahko tudi rečemo, da se Maribor prebuja, je prebojen, ni več mesto tihih ulic, praznih ulic. Nekatere zgodbe so začeli posamezniki, gostinci, recimo če vzameva čist konkretno Gosposka, Poštno, recimo, ne, pardon, pa Grajski trg recimo. Nekaterim smo letos tudi pomagali, ker je bil javni razpis, pa smo seveda nudili tudi finančno pomoč. In to bomo nadaljevali tudi v prihodnje. Zagotovo je pa, kot pravim, mesto festivalov in tukaj ne govorimo samo o festivalu Lent, govorimo tudi o festivalu Najstarejše trte, o festivalu Stare trte, sploh v tem jesenskem času. In zato je Maribor toliko drugačen, namreč govorimo o turizmu 365 dni, ne govorimo o letnem, zimskem, govorimo tudi že o vmesnem času, o pomladnem in jesenskem, ki je vedno bolj tudi zaseden in obiskan. Kaj lahko naredimo še več, je to, da nadgrajujemo pakete, produkte in nekako goste zadržimo, da tudi prenočijo in da ni toliko teh dnevnih gostov, ampak imamo tudi seveda možnost polnjenja kapacitet, tako hotelirjem, kot turističnim kmetijam, kot vinotočem, kar se bomo v prihodnje tudi še bolj trudili. Tudi to je zagotovo specifika vinotoči. Vseeno Maribor je tudi okolica, ni samo mesto in pa to, kaj se tukaj v centru dogaja, ampak so tudi vinotoči, katere se zagotovo splača obiskati. Ja, obiskanost jim zelo narašča. Sploh, če gledamo svečinski del, ta srček, ki je pač prepoznaven. Če tudi so nas zamenjali. Tudi, to je še v bistvu bilo pozitivno, sposodili. ker so v bistvu šli raziskovati, ki je res tisti edinstveni in pravi. In vključuje ga tudi Slovenska turistična organizacija na promocijah, vezani na kulturo in na gastronomijo. Tako da je v bistvu naš ta štajerski del s tem vključen. In iztočnica, kaj lahko naredimo naprej. Tako vinarji kot vinotoči imajo odlično ponudbo, nekateri tudi že dodatne, torej možnost namestitev, nekateri so se specializirali v odlične vinske kleti. In v letu 2019 imamo željo narediti prav zemljevid predstavnikov na vinskih cestah, njihovo ponudbo, specializacijo. Naš pogoj je edino, da imajo reden obratovalni čas. To ne pomeni, da so vse dni v letu odprti, ampak da imajo vsaj enkrat na teden reden obratovalni čas, torej ali vse petek ali nedelja, od do, in da se potem tega strogo držijo. Namreč gosti, ko pridejo v mesto in poizvedujejo, je prepozno, da mi recimo v informacijskem centru kličemo, pa sprašujemo, preverjamo, ali so odprti ali niso, in s tem v bistvu izgubljamo čas, dragoceni čas za turista, ki je tukaj, in mu lahko v bistvu z brošurico res to omogočimo in pomagamo. Kaj še je sprememba in kaj moramo razmišljati za prihodnje? Gosti iščejo v bistvu vodena doživetja. Ne iščejo samo karte in usmeritev, ampak potrebujejo tudi nekoga ob sebi, torej pridejo v mesto Maribor in rečejo, želimo imeti vinski paket, in ta oseba je potem njihov spremljevalec, in na tem bomo tudi v prihodnje delali. To je ravno tisto, kar je 5-zvezdično doživetje. Ne govorimo o luksuzu v smislu 5-zvezdičnih hotelov, ampak o drugačnih doživetjih, o posebnih doživetjih, in tu imamo v bistvu Štajerci veliko priložnost, da dokažemo, da smo 5-zvezdični, ker zagotovo smo. Zdaj ostajava v turizmu, seveda. Turizem pa niso samo mesto in pa lokacije in pa kulturne znamenitosti, institucije in tako naprej, ampak smo ljudje, zagotovo smo ljudje. Kaj recimo lahko mi, Mariborčani, naredimo na tem, da bomo še bolj prepoznavni, da bo Maribor res ponesel svoje ime še malo dlje? Ja, tako bom rekla, glede na to, da smo prijazni, da smo gostoljubni in da nam vedno znova to pač pojasnjujejo vsi v Sloveniji in vsi izven meja, torej tujci. Trenutno poteka akcija strani Slovenske turistične organizacije s hashtagom I feel Slovenia. 2 milijona posnetkov, 2 milijona želja, 2 milijona idej. In tukaj nekako pozivamo vse, ki nas gledajo, da tudi sami prispevajo, kolikor imajo doma kakšno zbirko fotografij, vezano na štajerski konec, ne samo na Maribor, vezano na Pohorje, vezano na vinske griče, na kulturo, karkoli. In smatrajo, da je posnetek resnično odličen, da jim je uspel, ali se pa mogoče celo kot hobi ukvarjajo s fotografijo, da njihovo fotografijo na njihovem ali Facebook profilu ali Instagramu označijo s hashtag I feel Slovenia in potem zraven zapišejo hashtag visit Maribor, hashtag visit Pohorje ali hashtag Slovenske gorice, karkoli se navezuje na njihovo destinacijo. Lahko tudi hashtag hoče, hashtag
Kungota, Katerikoli kraj, karkoli, kar je pač na kar fotografiji. je vezano tako. na štajerski konec. Namreč vzhodni del je nekako zaenkrat, bom rekla, manj odziven od ostalih. Recimo Bled je že sam po sebi aktualen, zato ne govorim, da so v bistvu lokalci naredili toliko več, ampak turistom je toliko bolj zanimivo, da se slikajo in targetirajo. In smisel je, da tudi če mi srečamo turista ali poznamo, imamo prijatelja, ki je prišel na obisk k nam, da v bistvu njega tudi spodbudimo k tej objavi, zakaj se je tukaj počutil odlično in mu nekako povemo, to je iztočnica vsi od nas, ne samo turistični delavci. Super, malo modernizacije nikoli ne škodi. Če mogoče to vprašanje, tudi sami ste Mariborčanka, veliko krat oziroma vse posod vidimo, da Mariborčan si in vedno boš. Ne glede na to, kam se preseliš, ali si v Berlinu, New Yorku, Budimpešti, Ljubljani, na koncu v Mariboru. Zakaj je temu tako? Zakaj vi mislite, da je to, kaj v Mariboru v bistvu nosiš v srcu, če lahko tako rečemo? Ja. Kot ste rekli, jaz mislim, da je že nam to v zibki dano, meni je zagotovo bilo. Imam pač to prirojeno, da kadarkoli srečam človeka, se mu nasmejim in mu podarim ta nasmeh, ki pravimo, da nič ne stane, hkrati nam pa polepša dan. In to je tisto, kar v takšni obliki nihče nima. Mogoče tudi sama lega sončne ure so na našem področju najštevilčnejše in pa v Prekmurju. Hkrati pa ta, se pravim, dostopnost ljudi, komunikacija in to je vedno tisto, kar me vedno znova prepriča, da sodim na ta konec, da se tukaj odlično počutim, prepričana sem, ker verjamem tudi v energije, da je lokacijsko mesto Maribor in tudi Pohorje, ki je preverjeno, energijsko zelo pozitivno naravnano in da mora biti, ker smo pač bili zmeraj v preteklosti nekako umaknjeni na stran, odmaknjeni, da nas ravno to dela bolj močne in trdne in da katerekoli negativne stvari nam kdaj kdo položi, jih prebrodimo in obrnemo v pozitivo in to je tisto, kar nam ostaja vedno znova. Super. Mariborčani torej smo srčni ljudje, pa dajmo tu en hashtag Maribor ali pa hashtag I feel Slovenija. Tako.